Tako je in seveda tudi trdno stojijo za njegovo kandidaturo. In kako, jih bomo vprašali v kratkem pogovoru, zato v najino sredo vabiva ministra za obrambo, gospoda Aleša Hojsa. Ministra za izobraževanje, znanost, kulturo in šport, tako imenovanega XXL ministra, doktorja Žigo Turka. Ministra za... Seveda v našo sredo prav lepo pozdravljamo tudi ministra za infrastrukturo in prostor, gospoda Zvonka Črnača. In pa tudi ministra za notranje zadeve, doktorja Vinka Gorenaka. Najlepša hvala, ker ste se udeležili nocojšnje konvencije. Lahko stopimo malce bližje, tako da tako, nas bodo da videli na svetlobi. Gospod Aleš Hojs, minister za obrambo, predsednik države je nedvomno tudi vrhovni poveljnik oboroženih sil. Zanima me, kaj vi konkretno kot minister za obrambo pričakujete od predsednika države na tem področju in seveda kaj osebno menite, ali je dr. Milan Zver pravi človek za takšen položaj? No, gotovo. Vrhovni poveljnik oboroženih sil mora vedeti, kdaj je nastala slovenska država, kdaj je nastala slovenska vojska in to dr. Zver nedvomno ve. Glede dr. Zvera pa lahko rečem samo to, da ga podpiram zato, ker je pošten, preprost, povezovalen in ker skupaj sediva v združenju za vrednote za slovenske osamosvojitve. Hvala lepa. Najlepša hvala ministru za obrambo. Zdaj pa bo besedo prevzel Alen. Alen, izvoli. Tako, gospod Črnač, Slovenci imamo dve zanimivi značilnosti. Prvič, razsejeni smo kot seme po svetu in drugič, pogosto imamo o isti stvari diametralno nasprotna stališča. Pa me ob tem zanima, kaj mora biti, da si predsednik in da si predsednik vseh Slovenk in Slovencev? No, jaz vse lepo pozdravljam, dober večer. Mislim, da vsi delimo mnenje, da smo Slovenci izjemen narod. Slovenija je velika država in dr. Milan Zver je izjemen in velik človek. Človek z veliko začetnico. Njegova veličina je ravno v njegovi preprostosti, v njegovi odprtosti, v njegovi širini. Odlikujejo ga bogate mednarodne izkušnje, odlikuje ga odprtost do slehernega sogovornika, širina, ki jo kaže na vsakem koraku. In mislim, da si Slovenija v teh časih zasluži predsednika, ki zna povezovati in ki zna združevati, predsednika, ki zna biti predsednik vseh in ki zna izkoristiti potencial slehernega med nami. Mislim, da je čas za dr. Milana Zvera. Hvala lepa. Seveda imamo v naši vrsti tudi ministra Turka, lepo pozdravljeni. Letos ste v svojem predavanju na študijskih dnevih v Dragi razpravljali o teoriji moralnih temeljev ter o moralnih temeljih Slovencev. Kako po vaše lahko predsednik države doprinese k ohranitvi takšnih temeljev? Najprej in predvsem tako, da jih tudi sam ima. O stvareh, o katerih so govorili tukaj kolegi, vsi mi pravzaprav premišljujemo, vsi se čudimo, zakaj v Sloveniji tako težko shajamo drug z drugim, zakaj je težko, tako težko sodelovati in seveda tudi znanost se ukvarja s tem, zakaj je sodelovanje med enim in drugim polom politike težko. V Sloveniji je še posebej težko. Teorija moralnih temeljev pravi, da imajo nekateri ljudje več, drugi manj moralnih temeljev, na katere potem postavljajo svoje vrednote. Če nekega moralnega temelja nimaš, potem se sicer lahko delaš, da razumeš drugega, se lahko delaš, da si zmeren, da si sredinski, ampak intuitivno pa to nisi.
mimo grede ti uide kakšna opaska o kakšni drugorazredni temi, ker preprosto občutka za to nimaš. Milana poznam pravzaprav od začetka svoje, če temu tako rečem, politične poti. Bil je na nek način moj boter v tej poti. Začel sem sodelovati v odboru za izobraževanje, ki ga je on vodil, zdi se mi, pred volitvami 2004. In za njega sem prepričan, da ima vse te temelje, da dejansko stoji na obeh skupinah teh temeljev, tako na tistih, ki jih ponavadi bolj pripisujemo levici, solidarnost, pravičnost, kot seveda tudi na tistih vrednotah, ki skrbijo za to, o čemer je govorila Barbara Brezigar, ki držijo družbo skupaj, ki to družbo povezujejo. In jaz ti zelo želim, da bi Milan Zver postal naš predsednik, ker bi to pomenilo en velik temelj za to, da bi v Sloveniji lahko začeli sodelovati. On je oseba, ki nas lahko poveže. Najlepša hvala, minister Turk. Zdaj pa bo seveda svoje še povedal minister za notranje zadeve, gospod Vinko Gorenak. Gospod Gorenak, mož postave se vsi bojimo, ko jih zagledamo. To je dejstvo, se strinjate. Pa vendar vemo, da brez njih ni reda, ni varnosti, pa tudi nepravičnosti. Zato, gospod Gorenak, kaj državljani, policisti, tožilci in sodniki lahko pričakujejo od predsednika države? Jaz mislim, da predsednik države nima posebnih pooblastil, ki bi bila določena v zakonih do teh neodvisnih institucij. Pa vendarle so njegova sporočila izjemne vrednosti. In si predstavljam predsednika države kot tistega, ki se bo oglasil... Predstavljam si predsednika države, ki se bo oglasil nekajkrat na leto. Pa vendarle takrat, ko bo onemela vsa Slovenija, ker bo vedela, da bo povedal nekaj zelo pomembnega. Seveda bo imel na tej osnovi, bo vedela Slovenija, da bo povedal nekaj pomembnega, kot sem rekel, in mu bo tudi sledila, kar je izjemnega pomena. Kar se tiče policistov, kriminalistov, tožilcev, sodnikov, jaz sem prepričan, da oni potrebujejo eno samo sporočilo. To pa je enakost pred zakonom in pravičnost za vse. Današnja situacija ni taka, kadar so na vrsti tako imenovani tisti, ki so predsedniku pogodu, reče običajno takole, dokler ne bo obsojen, je vsakdor nedolžen. Pomeni kaj? Pomeni, da mu daje neko prednost. Kadar pa je, kot pa se je zgodilo recimo septembra 2008, je bilo pa nekak drugače. Pravna država mora opraviti svojo nalogo. To pomeni, da je nekoga že vnaprej obsodil. Ker menim, da bo naš kandidat dr. Milan Zver vendarle zagotavljal tisto, kar potrebujemo. Se pravi, da je dajal jasna sporočila. Enakost pred zakonom in pravično za vse. To je razlog, za katerega seveda mu popolnoma zaupam in ga bom podprl.